Ukinitev kuhanega vina pa ni bila kaplja čez rob samo pri slovenskih veseljakih, ampak očitno tudi pri nekaterih članih strokovne skupine, ki je ta ukrep predlagala. Ob tem pa je presenetila vest, da vladno svetovalno skupino za COVID zapušča prvi epidemiolog Mario Fafangel. Fafangel, ki velja za enega najbolj prepoznavnih obrazov epidemije in uživa veliko zaupanja javnosti, je nezadovoljstvo z nekaterimi ukrepi večkrat izrazil tudi javno. Enega najbolj prepoznavnih obrazov epidemije naj bi neuradno ravno zmotilo to, da je postal eden najbolj prepoznavnih obrazov epidemije. Zato se je odločil, da se umakne iz soja žarometov, še preden ga Panini uvrsti v prihajajoči album Obrazi epidemije. Vse zbiratelje obveščamo, da boste paket sličic prejeli ob vsakem nakupu zaščitnih mask, vsebovali pa bojo nalepke najbolj prepoznavnih obrazov koronskega obdobja, od Kacina do Beovičeve, pa tudi do Zlatka in Potrča. Ko album napolnite, ga lahko pošljete na NIJZ, za nagrado pa vas Krek uvrsti na prednostno listo cepljenja. Se splača. Medtem ko se je cepljenje v Veliki Britaniji začelo že ta teden, pa cepivo proti COVID-19 k nam prihaja predvidoma v začetku januarja. Če ste se spraševali, kaj boste letos dobili od dedka Mraza, zdaj veste. Kot vsa darila bo tudi to brezplačno, priprava na cepljenje pa že poteka, saj je vlada razvila posebno aplikacijo za izkazovanje interesa. Na spletni strani e-uprava je na voljo spletni obrazec, v katerem lahko izrazite interes za cepljenje. Oddaja vloge je povsem preprosta. Zahteva zgolj osnovne podatke, podobno kot pri spletnem nakupovanju. Po eni strani zveni to smiselno, po drugi strani pa imajo prioriteto pri cepljenju starejši, ki pa niso li znani potem, da se znajdejo na spletnem nakupovanju. Ne? Za njih bilo veliko boljš, če bi jih namesto spletnim obrazcem na cepljenje poskušali privabiti z nečim, na kar vedno nasedejo. Naprimer, s tebe prodajo. Imate dovolj zaprtja države? Ste naveličeni samo sedeti doma in gledati štiri stene? Za vas imamo rešitev, kajti tu prihaja novo COVID-19 cepivo. Cepivo je varno, cenovno dostopno in bo vaše življenje obrnilo iz tega na tole. Pozabite na samoizolacijo in osamljenost. Če vas sedaj vaši bližnji ne bodo hoteli obiskati, bodo rabili nov izgovor. Cepivo bo na voljo za samo 12 plačil po 0,00 evra in če pokličete v naslednjih 24 urah, bo drugi odmerek brezplačen. Ne odlašajte z naročilom, primite za slušalko in pokličite zdaj! Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.